Vprašali smo 100 moških. Če gre moški po poroki na poročno potovanje, kam gre po ločitvi? Klaudija. V lokal. V lokal! Dobro, poglejmo, v lokal. Ja, ne morem verjeti! I'm a free man! Mi se odgovarjali? Ja. V lokal. Zatavči se ga do konca. Andreja, kam gre moški po ločitvi? Pojma nijem, kaj nisem ločena. Ampak kaj si predstavljaš? Ja, isto, kot Klaudija. Dobro, kaj pa še dalje? Pa si... Joj. Nekaj ti je padlo na pamet, ampak ne upaš povedati, ne? Ja, ja. Povej, kar povej. Striptease klub. V striptease klub, točno sem veril, da bo odgovor ta. Yes, poglejmo. Ja! Gregor, kam bi ti šel, če bi se ločil? Razen v lokal, pa razen v strip klub. Zanj se enkrat so bile prostitutke, tudi dober odgovor. Zdaj ne ima to, a to spada zraven ali moram to dodati? Poglejmo, če gre moški tja. Ne gre! Idiot. Ja! Kam gre moški? Klubici. Klubici. O, ja, klubici. Poglejmo. Če jo ima? Ja, če jo ima, ja. Majo. Ja, majo, majo, majo. Dome, še kam? Na izlet. Na izlet. Na izlet nekam. Si obuje popotniške čevlje, rukzak na ramo in gre. Na izlet, poglejmo. Nekaj tazga. Ne, posvetujte se, lepo prosim. Kam še gre moški po ločitvi? Ček, v lokal, k ljubici, v slači klub? K mamici gre. K mamici, seveda, jokat mamici, pustila me je. Poglejmo, k mamici. Ne. Ne, to moški ne upajo priznati, 100%. Dopust. Kam gre moški po ločitvi? Na en vredu, dopust. Na en vredu, dopust. Če ima denar, če mu ni vse pobrala. Zapre se v sobo. Zapre se v sobo. Pa jo oče. Pi, točno. Pa kompjuter odpre. Točno. Spat. Spat! Po ločitvi gre moški spat. Ker je utrujen od vsega, od življenja, od napornega zakonskega življenja in se gre spočit. Mitja? K prijatelju. K prijatelju? Na pivo. Ja, dobro, k prijatelju pa res lahko gre, ja? Bomo na dopust. Kakšen bo zdaj odgovor? Na dopust, počitnice. Na dopust? Na počitnice? Poglejmo, okej, v redu. Na dopust, na počitnice. Ja! Super, koliko vam je to prineslo točk? 57, 102 proti 57, dobro. Dajmo še pogledat. Zelo me zanima, kam gre moški po ločitvi. Na sodišče. Ja, dobro, v redu. Drugi odgovor. Žurat. V redu, super, 102 proti 57.